Lepa hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedožne oči. Peta hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedožne oči. Končala. Dobro dan, življenje. O, lasten vhod, lastna kopalnica in lasten mir. Pa še ti boš lahko prišel, ko bom jaz hotla. Pa ne. Dej odlašno, no. Pa sladoled tudi pust, pa mi prid pomaga. Ja, ja, si bom. Samo s tem, da sva pa takole vdrla v petino sabo, se pa jaz nisem strinjal. Pa si veš, no, če bo kaj narobe in narobe tudi bo. Revček. Ne se bat, no, Pet je študiral v Ameriki. Ona že, ta stara dva pa ne. Dej ne botno taka reva. E pa kaj jaz moram, če me pa tvoj testar zmer zafrkava, čizmer? To pa sploh ni res. O, ne. Se nista videla malo zmotila? Urša, če se ne motim, si ti eno nadstropje prenisko. Ti, Boris, pa kakšno leto prezgodaj. A imam prav? No, evo, a sem rekel. Dej tih bot. Oči, jaz to sobo enostavno rabim. Lej, dveh ščeri imaš, no. Če si jo dal eni, zakaj ne bi dal še drugi? Zakaj, zakaj? Zato, ker ima tvoj oče tudi enega sina in ker ta sin tudi hoče to sobo in ker ti tega sina zelo dobro poznaš. Kaj pa je to? Moj bivši sladoled. Na mis? A ne bi ti drugi čraj sladoleda pojedu, pa ga pol pustil na mis? No, evo, pa spet začenjam. De res, Boris, pa kaj delaš? Ja, ona pa gleda, kam se vsede, ne? A jaz? Dobro, pa kdo je tebe učil sladoled jest? Na, kar po. Te bom jaz pobrisala. Oči, veš, jaz sem tebe najprej vprašala, zato ker vem, da si pošten, ne? Zdaj pa sam presod, kdo bolj rab sobo? Tisti, ki resno študira, ali tisti, ki se zaradi lenobe ne more nikamor upisati? Pa kaj zdaj vsi v to sobo rinete? A nimaš svoje sobe zgori? Ja, mam, sem, jaz vem, da vidva z mami tudi malo miru rabta. A veš, samo zase, ne? No in vidva z Borisom tudi. Zato mislim, da je zdaj čas, da gre vsak malo po svoje. Ti, ki si pa slišala, da vidva z mami mir rabba? Ja, da ga ne. Ti pa tih bot. Se bova takrat pogovarjala, ko boš ti imel svoje otroke, pa bojo mislili, da imajo že pravico, da niso več otroc. Pa zakaj jaz usta odperam? Ne mene vprašat! Dej, oči, no, veš, ko bi mi to pomenil? Dej, no, za pametno, bejba. Očka, dej. Ja, ja, sej, konc koncu imaš tudi prav, ne? Ta mal naj pa tudi spozna, da se s pridnostjo kaj doseže, ne? Okej, naj bo, zaradi pravičnosti, pa zato, ker znaš tako lepo prosto. Je, super, stari, ti si glavni! Sem vedela, da se človek lahko vedno znate zanese. Kaj čakaš, Boris, no? Prid pomagat. Kaj? Jo, nisem nič rekel. A vidiš? A vidiš, kaj treba reči? Hvala. Si pa tih. Moja najlepša mami, ti sploh ne veš, koliko mi pomeni ta space, no? Prav res, gospa Marijana, to bo tako dobro za njegovo psiho. O, če bi jaz znal tako strokovno govoriti. Čakaj ti malo, kaj bo dobro za njegovo psiho? Mami prav, da se lahko selim v Petino garsonjero, dokler se ne vrne. Upam, da to ne bo prekmalo. Evo, pa sem spet nekaj prepozen zvedel. Ja pa kaj pa, Leono, se važno je, da se strinjaš, a je tako. Sicer sva se pa midva z Urošem zmenila, da se usel pod določenimi pogoji in to je vpis na fakulteto. Točno. Točno. Še boljš pa je, da se useliš šele pol, ko se boš že vpisal. Ne moram se šele pol, ker sem sobo že dobil. Ne, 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 nači nisi še dobil, no. A ne slišiš, da se z mami glihkar pogovarjava o tem? Ja, nič se ne pogovarjava, Leon. Sobo sem dala Urošu pa pika. A jaz lahko v tej hiši kaj odločam ali ne? Ja, seveda lahko, kar izvoli, kar izvoli. Ne vem, zakaj imam jaz kar naprej občutek, da igram v misiji nemogoče. No, to je super film. Katerega mislite, ena ali dva? Kaj ena ali dva? Serija, punca, serija. Leon, a te lahko nekaj vprašam? A tebi hljače puščajo?
ne vpraš. Zato, ki je lepš, če človek ne govori, ko je. A jaz jem? Ja. Moje živce. Urši, a si ti še zmeraj vesela, ki si dobila to sobo? Ja, seveda. Zakaj vprašaš? Ja, veš, sem mislil, če bi mogoče vsem še malo počakala. Kakšno leto? Oč! A lahko nekaj rečem? Jo, ja, dej, kar dej, če misliš, da jo boš pomiril. Lahko nekaj vprašam? Kaj dogaja, halo? Okej. Zdaj pa rekel. Spomen se, Urša. Na očeta se lahko zmer zaneseš. Te pet ti še na en sladoled. Oči, a misliš ti svojo besedo požret? O ne, on se na stvari rajši usede, a ne? Veš kaj, zdaj te imam bedost. Biš ven, po kuhin počak. Pa jak, sem še premlada bi o značajnosti poslušal, a ne? Pa kaj je tale edini, ki na pravno fakulteto hod? Ali imaš pa ti res tako blazno smolo? Dan. Dan? Je kaj, a bo dež, ko smo tako resni? Bolj na orkan kaže. Jožeš, no, si že spet vremenar, a? Zakaj pa orkan, če smem vprašati? Zato, ker je vaš gospod mož Urši najprej nekaj dal, zdaj pa to nazaj hoče. Ja, kaj pa bi to nekaj bilo, gospod Boris? Petina soba, gospa Marjana. Ampak petina soba je moja, ker jo je dala men, gospa Marjana. A ja? Krasno, gospa Marjana, krasno. Ja, hvala lepa, Boris. Ti ne veš, koliko men tvoja pohvala pomeni. Ja, ja. Samo mislim, da ste spregledala en pomemben detaljček. A je? In sicer čas. Kdaj se je to zgodilo? Mislim, vi, ki ste pravnica, to razumete, ali kaj? Ne, jaz, ko sem pravnica, tega absolutno ne razumem, ti študent prava. Pa je zelo enostavno, gospa Marjana. Če je ta vaš gospod mož Leon? Ja. Pred vami dal sobo Urši. Ja. Potem vi niste dajali vaše sobe Urošu. Ampak Uršino sobo Urošu. To je pa pravno povsem nespremljivo. A, tako. No, zdaj me pa ti dober poslušaj. Tudi, če bi jaz dala to sobo Urošu, šele jutri bi bilo to dost pred Leonom, pa tudi, če bi jo on dal Urši že včeraj. A sva midva razumela ta pravni odtenek? Popolnoma. Halo, že spet Uroš. Okej, kaj pa je jaz? A je kaj narobe z mano? Sem videti premal neumna ali kaj? Ne, že vem. Mene sploh ni. Joj, kaj, če sem nevidna. Ah, Urša, daj no. Ah, Uršitka, kako si, ljubica. Dobar, oči, hočeš sobo? Ja, oči. No, polje pomej. Hvala, oči. No, zdaj hočem pa nazaj. Prosim, je mami tako rekla. Če je pa res. Se vem, da bi morala njo prositi. Pol bi jo pa dobila. Niti v sanjah, sestrca moja. Tale garsonjerka se je namreč zaljubila vame. Ona sanja o idealni, genialni lepoti. Se pravi, o meni, ne? A mi lahko ti razložiš, zakaj bi namišljal študent rabu sobo, a? Okej, ja, seveda, da bi razmišljal. Čak mal. Oči, kaj da bi... Kaj je že to razmišljanje? Pa smo že spet tam. Veš kaj, jaz sem zelo pameten. Sam ne pa toliko, da bi druge motila, veš? Intelektualni devičnik. Možganska beba. Da. Kar lepo v miru se pogovorite, kar tako naprej. Ta soba negativno deluje na najine otroke. Najprej se je zmešalo peti, zdaj se bo pa še njima. A ja, a to si ti kar sam pogruntal, ali kako? Ja, pa kdo ti je pa rekel, da daj sobo Urši? A ti jo lahko daš, jaz pa ne. Če bi lahko kaj rekel? Ja, prosim, kaj pa? Bi rekel, naj jo dobi tisti, ki si jo najbolj zasluži. Ha, vidiš, bravo, Boris, bravo. Ej, čakmo. Jaz pa pravim, naj jo dobi tisti, ki je najbolj rabi, a ne? Zaradi stresa in takih stvari. Nehaj stalno stresa traparije, pa bo tudi Uroš pred zdobe, prec okej. Ja, kaj, zdaj bo se pa še vidva začela, ali kaj pa dajte no mirno. Jaz hočem imeti v svoji hiši mir. Ja, jaz tudi, samo kako ne zdaj to doseževa, to mi povej. Ja, kaj, ljubček, če si znal smežnavo, nares boš pa tudi mir pogruntal, a ne glavca. Beba, zgin že enkrat. Pa ti zgin. Jaz sem že tako nevidna. No, jaz sem pa tle. Ja, kdo je pa vaju klical? Iz uprave so naju sem poslali, da se zmenijo, pa to. Leon je rekel, da zato, ker sta oba dva dobila sobo, je to tako, kot da je še ni nobeden dobil. Čas je, da se ženske zmenimo, kako bo pri nas. Ej, Boris, a ni to dobro, ker ti pa že točno veš, kako bo pri vama. Mami moja, a se lahko strinjava, da je absolutno nemogoče biti mama samo enemu od dvojčkov. No, in ker sva z Urošem dvojčka, pomeni, da si mama od obeh. A je res?
No, pol mi pa razloži, zakaj hočeš, da turaš v sobo, men pa ne. Ja, oprosti, no, Urša, se viš, kako je to, kdor prvi pride, prvi melje, ne? Pa kaj me tako gledaš, nekaj ne zdaj naredim? Nič, nič, samo da se ne boste čudili, če bova glasnejša. Sej veš, ko mlinu meljejo, blazno ropota. Za mlinarjev sin, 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 in ruka, in šš. Marjana, a se nisva midva ravno kar strinjala, da nobeden ne bo dobil sobe? Jaz pa se strinjala, no pa kar naprej nekaj izziva, punca. Ma, čakajte, ma, zakaj ne rešite ta problem na najbolj enostaven način? A misliš, da sploh obstaja kakšen enostaven način? Ne bod naivn. Zakaj? Sobo lepo dajta meni, pa bo zasedena. Čau, okupato, pa nobenih prepirov več. A ga nisi slišal prej, kaj ti je rekel, da ne bod naivn? Ma ne, resno mislim. Ej. Ne, pa to je res dobra ideja. Jo, bravo, Piero. Sobo je treba oddat, pa pika. Čujo! Dan, ko ste kaj? Zakaj so pa otroci to glasen? Ej, trenirajo za festival v narečnem kreganju. A res, v afleten. A veste koga? Danes je sobota, ne? Sobota, ne? Kje dobiš vse te informacije? Ma daj nihe, no. In ob sobotah popoldne mi zmeraj Petjo pokličemo. Ampak jaz danes spet ne morem. Vi ne veste, koliko je me žal. Ja, kaj se pa tazga zgoda, Ljubica? V domu me zmeraj izvolijo, da sem dežurna. Ja. Kaj čem, če pa na vseh volitvah zmagam? Ja, čestitam. Ja, ni fleten, da si tako popularna. Fleten, ja, fleten, ampak dežura cel vikend pa tudi ni fajn. Ja, pa ne smeš pusti, da te tako izkoriščajo. Se me ne, izkoriščajo me pa ne. To je vse čist demokratičen. En reče. Kdo je za tisto Gorenko? Pa vsi roke dvignejo. Ja, nikaj reč. Zelo korektno, nikaj reč. Absolutno. Jo, vi ne veste, koliko sem jaz že sita tega doma. Jo, že veliko rane, zdaj moram pa kujet. Lepo se imejte, prosim, pa Petjo pozdravite. Sanja, daj počak malo. Bi ti mogoče prišla k nam živeti, hm? V Petino sobo, na primer. Kaj? Kaj? A se vi to hecate, ali čist resen mislim? Leo, nehi se hecat s punco, no. Ne, ne, pa jaz resno mislim, no. Naredimo ene volitve, pa ne Sanja zmaga, se je že navajna, ne. Mislim tako, čist po pravilih, veš. Pol tudi ta male dva ne boste mogla kaj reči, če na poštenih volitvah pogorita. Ti bomo volili proporcionalni ali okrožni večinski, ali pa... Madonna, zdaj naj pa na volitvah za Petino sobo kandidirava. Hm? Ja, Leon bi rad reformiral družinsko stanovanjsko politiko. Joj, gospod Leon, kako lepo, da ste tudi name pomislil. Ne, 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 soseda se, nisem jaz tega tako mislil. Vidva sta tle bolj za vtis. Zato, da bo zadeva videti bolj resna, če me razumete. Ja, to bo pa res zelo resno, ja. Izvolite, lincer, soseda. Pardon. Pardonček, ne vem jaz, kaj vi mislite o meni, gospa Marjana, ampak na volitvah sem jaz ful resna in ne mislim golfat, da se razumemo. Ja, pa sej ni treba. Vi kar kandidirajte, pa še zase glasujte. Če pa zmagate, vam dam pa še avto za povrh. Ja, pa to mi recite. No, da si ne bi kdo moj glasek obetal. Vidite, pa to je točno to, kar jaz od vas pričakujem. Joj, Leon, ti si pa res talent, da iz slabih stvari narediš še slabše. Marjana, ne pozab, da moraš v interesu miru glasovati za kogarkoli, sam ne za mularijo. Jasno? A jasno. Kako, Ljubčka? Že težko čakate na volitve, kaj? Volitve za sobo? E, to ni zavrjetno. Ok, oči, jaz kot bodoča pravnica sprejmem glasovanje, če bo pošteno in po pravilih. Ja, pa točno tako. A vidiš, v tem se popolnoma strinjava. Jaz kot bodoči pravnik bi pa rekel, da pazi, Urša, to je šlo pa prelahko. Ker tebi gre ponovat težje, ne? Se jaz tudi vem, zakaj. No, da... Nehite, prosim! Le, oči, če se gremo to glasovanje, ne? Jaz hočem, da se upoštevajo določena pravila. Prvo, ti daš svoj glas men, ok? Drugo, prvi, ki zbere tri glasove, zmaga. In tretje, glasovali bomo za kandidata po starosti. Od najstarejšega do najmlajšega. Čaki. Ne čakati, jajca plačati, pravila potrditi. Dej tih bod, no. Točno tako. Deva, poglejva, jaz dam svoj glas tep, čeprav zastopim. Ja.
Aha, in ker si ti par minut starejša od Uroša, misliš, da boš tudi prva dobila tri glasove? Jasno, dober, ne? Aha, genialna pravila, kaj? Drugače se pa ne greš, ne? Ne. Ne. Dobar, se jaz mislim, da bi šlo, ja? Naj bo tako. Yes. Otmav! Če prvi zbereš tri glasove, bo soba tvoja. Ha, ta velič, ni problema za Uroša. Au, čez 10 minut začnemo. Kaj bi pa ti rad? Živjo, sem prišel pogledat, koliko ima ta vidva fajn sobo. Pa ne mi reči, da imaš ti super idejo. Ne super, genialno. Jaz dam svojo sobo Borisu tukaj, vidva data pa svoj glas men. Aha, to pomeni, da midva bi bila tukaj gor, vidva bi bila pa tam dol. Dobar, dobar. Veš kaj, ti kar tukaj počakaj, grem jaz v miru razmisliti. Ti, če hočeš kaj od nje, moš tudi počakati najprej, da razmisli. Ja, ona pač razmišlja, ne? Juliji ni treba pa ne čakati, kaj? Ne. Julija, no, če dobita še mojo sobo, sta carja. Poglej, tukaj se je prebija zid in se postavijo vrata. In ko sta prijatelja, so lepo odprta, če se pa skregata, jih pa samo zapreta. Hm? Ja, okej, okay. Če bosta tvoja starša pristala, lahko. Seveda bosta, ti samo svojo lepo rokco dvigam. Lep poskus, sestrca, kaj? A zdaj bomo pod mene plonkali ali kako? Julija se je pravkar odločila, da bo glasovala zame. Ne. Julija bo glasovala zame. Dobro, za koga naj zdaj dvignem rokco, no? Ja, trapa, no, zame! Ej, prav, bo šla trapa razmislit, za koga bo dvignila rokco. Pa, kaj zdaj to, imamo epidemijo razmišljenja obaj, kaj? Tiste vzemte, tiste se dvete. Ej, Rožmarija, poslušaj. Na to Leonovo zanko se lahko marsikaj ujame. Recimo jaz. A ja? Ja, ker če mi ti daš svojega, skupaj z mojim in z Marjaninim, bi zneslo 3. No, s tem bi se dalo zmagati, ne? Ti veš, da ti meni nisi bil nikoli všeč, ne? Ja, to sem sumil. Ampak da boš videl, da imam zlat srček vela pod enim pogojem. Povej. Če slučajen Marjančka ne bi glasovala zate, daš pa ti meni svoj glas drži. Sej, huda bi se s plankam menil. Dobro, bolj, ko si pošten, težje se zmeniš. Boris, jaz sem čisto mičkeno pomislila na tvoj glas. Kaj, za Uroša? Ne, meni je ljubše, da se fant k punci priselija, ne? Aha, ti misliš dati svoj glas meni? Ne, jaz mislim, da bi mogel ti dati svoj glas meni. A veš, odkar je Uroš tako v stresu, sploh nima več časa zame. Jaz ga imam prav prositi, da lahko kdaj pridem na obisk, no. Aha, ti si rotica mala. Ej, upam, da razumeš, da sobo nujno potrebujem. Kaj zdaj, ljubček, sva dogovorjena? Aj, gospod Leon, mene že ni več. Aj. Tebi je pa hiter dolgcajt, Boris. Kje imaš pa Urša? Ampak to sploh ni bilo tako, kot je bilo videl. Se jaz ne bom nič Urši povedal, veš. Brez skrbi. Mogoče mi boš pa kdaj kakšno uslugo naredil. Kot veste, smo tukaj zato, da najdemo novega stanovalca za Petino sobo. Čeprav bi bilo normalno, da sobo dobi eden od najinih otrok. Normalno. Men normalno odgovarja. Men je normalno totalno the best. A, ker vidva sobo že imata, sva pomislila... No. Sem pomislila... Hej. Ja, dobro, no, sem pomislil... Še na naše družinske prijatelje. Takole sva razmišljala, oprosti, sem razmišljal, kaj če sobo potrebuje kdo bolj kot vidva. S tem si absolutno prekosil samega sebe. Ja, to je pa res, to je škandalozen. Urši, a lahko računam na tvoj glasek? Ha. Mislim, kaj smo ona dva tukaj delata, a? Soseda? Ja. Prosim? Urša, špar jezik. Pa ti, Piero, tudi. A ni že čas, da se nekam odpelaš? Mislim, sorry, ne se bat, ampak prometnih znakov še niso spremenili, veš? A ti češ, da greva, kaj? Ne. Ma, Marjana, Leo. Če bomo je tok do njega gospalencov zanka. Urša, zdaj pa dost, ti bot. A lahko vprašam, zakaj se vedno name derete in zakaj samo name? Sam nate, ti bot pa tudi tih. Saj sem čist tih.
Vidiš, da nisem. No, zdaj pa dosti te komedije. Leon, najlepša hvala za sobo, tako. Jaz en glas že imam, rabim samo še dva. Urša. Uroš. Ej. Koga bo imela? Marjana najrajš. Ona se bo zmagala, spust roko, cikar s nje. Marjana, zakaj pa ti rabiš sobo? Je za svojo mamo. To ne. Kaj je moja mama? In če je moja mama, je moja mama. In kam pa ne gre? V dom, kdo je za? Ja. No, vidiš, to smo rešili, gremo naprej, gremo. Leon Medveda, jaz lahko govorim s tabo za nekaj trenutkov v kuhni. Pa sem bila dobra. Ja, super, ja. Sem to z mamo. To pa ni res, ne? Ja, zakaj pa ne? Ja, veš, jaz nisem razmišljal o tem. A se ti to želiš? Ja, kaj pa ti? Jaz? Ja. Ja, ne. A ne? A če zares, da ne? Ja, seveda ne. To je pa preveč, Leon, to je pa preveč. Veš kaj, to si boš pa zapomnil. Pa vi tudi. Nobeden ne bo dobil mojega glasu, tako da veste, da ne bi kdo slučajno kaj upal na njega. Lih na tak glas sem računal. Jaz tudi. A ja? A lahko zdaj na tvojega računam? Miš, da sem mor. Ja. Ne. Ja. No, dejta mir, vidva. Začenjamo z glasovanjem. Kdo je za soseda? A tako? No, sej sem vedela, da se pravičnost izogiba te hiše, ka hudič Boga. Lahko si ponosen na svoje otroke. Gospa, postite, ampak meni so učili, da je stvarnik tamle zgore. Ja, naš je že zgore, ljubica. Njihov pa, verjem, je spodaj. Tale, tukaj, je pa njegov veleposlanik. On ti lahko vse odgovori, celo to, kako se besedo požre. Ej, meni je žal, ampak nič ne štekam. Ma, ta Mona je hotela, da ji dam moj glas. Ma, kaj mislim, da sem zgubil vse kriterije? Ma, Mona, a? Piero, daj mir. Piero je na vrsti, dajmo. Torej, Bojsi in Grse, jaz odstopam. Hudiča. Jaz sem apolitičen sin ceste in se ne grem na te modne štose, kot so glasovanja. Ja, adio. Pa kako sta to lepo povedal? Pa normalno. Urša, ti svoj glas že imaš, ne? Evo, tukaj je pa moj. Dva. Tri. Počakaj, kako tri? Ej, če sta vidva skupaj v paketu, pol jaz nisem za. Ja, gospod Leon, jaz bi spet nekaj rekel. In sicer, kje naj z Uršo dobiva tretji glas? A ga ne vidiš? Škoda. Genialna pravila, kaj? Že. Ampak mi dva sva dva. A vidiš, za zmago bi pa vidva morala biti pač tri, a ne? Samo malo. Kaj pa, če glasujemo samo zame? A pol imam tri glasove? Boris ne kandidira več? Ne. Ne? Ne. A vidiš, Boris, zdaj bi pa jaz tebe pred glasovanjem za tisto uslugo prosil. Kakšno uslugo? Nač, Leonu sem rekel, da če ne uspeva v paketu, bova pa pri nas poskusila. Ker jaz imam dost tega, da tako delajo s tabo, dost. In grem, ti kufre spakiri, ne? Boris, počak! Oči, če hočeš tri glasove, lahko tudi zanosam. Se veš, Boris je moj in njegov. Tvojega glasu pa nočem več. Zakaj pa ne? Zato, ker ga ne maram, zato. No, sej sem vedel, da bo soba moja. Počakaj. A mi glasujemo za te, ali za te in za Julijo? Samo za me, prosim, bom solo, vidim, da se parčki ne obnese. Žal mi je, Julija. No, kdo je za Uroša? Eden, še kdo? No, pa glede na to, da ti je Urša vrnila glas, bi si ga zdaj jaz posodil, če si za to. Kaj? Ej, ne, sej v redu, ja, ti si moj sin, ne? No, ampak če ne dobiš dovolj glasov, jaz vzamem svojega nazaj. Deal, stari. Julija, roko. Žal mi je. Julija, roko, no, naši zgubljajo. Ne skrbi, no, vse sem pomislila. Ja, pa res, imam genialno idejo. Vidva rasta svoj glas meni, pa bom jaz zmagala. Zakaj bi pa ti rabila sobo? Veste, gospod Leon, pri nas je taka navada, da fanti k puncam v vas hodijo. Ja, to pa je lepa navada. Super. Ja, jaz te razumem, Julija, ja. Kaj pa ti, Uroš? Uroš bo pa še malo
počakal s tole odločitvijo. Jo, gledajte, kako je zatromiran. Torej, jaz sem za Julijo. No, Uroš, gospod Leon. Dobro, če ni nobeden za, tudi jaz ne bom izjema. Ampak, Uroš, zakaj nisi glasoval? Pa ti me ljubiš. Ona ga ljubi. Fuba pokvarjena. Gospod Leon, zdaj me pa res že zelo zanima, kdo bo dobil to sobco? Zdaj bomo pa mi v Ameriko Peti telefonirali, pa naj še ona da svoj glas. Petja, hello. Dan, Dan. Oh, živjo, Sanja je prišla. Dan, ja, evo, pa sem prišla. Kako sem to vesela? Ti si edina svetla stran tega dneva. Mm, ti pa Petja sta moji najboljši prijateljci. Danes sem definitivno postala sirota, tako da sva lahko tudi sestrci, če hočeš. Kaj, sestrci? Jaz sem ti pa lahko tudi kaj več, kukar bratec, če češ. Ne, hvala. Joj, sem tako vesela, da sem prišla. Sem se bala vajne zamere. Zamere? Ja, ker Leon je rekel, da lahko... Ja, Petja, Sanja je zdaj tukaj in jaz bi te prosil, če daš svoj glas, tako da ne bo nobenega dvoma, ne? Ja, jaz sem za... Kaj za koga? Sanjo? A, ona je za Sanjo. Za... Hvala, Petja, se sliš pa poznej. Ja, takole, jaz imam pa tudi še en glas. Kaj pa ti, Sanja, ti si tudi za? Za. Ja, lepo, fino. En, dva, tri. Kdo dobi? Čestitam. Joj, hvala. Čestitam. Ja, jaz sem se zabaževal, da sobe ne bomo mogli oddati. Kaj? Ona je dobila sobo. Ja, ljubi, ona bo zdaj tvoja nova sestrca, ona rab sobo. Ok, razumela sem nauk, no. Z Urošem se ne smeva več kregat. Na glas. Živa v istih kamrah, zdaj pa končno priznaj, da so te zamenjali v porodnišnici. Kaj? Aj, zdaj pa mene noben več ne mara. Jaz sem pa že sobo v domu oddala. Nimam kam iti, kam ne grem. No, zdaj vidiš, glavca, vidiš zdaj, kaj si naredil. Da te ni sram, moram zmeri jaz tvoje napake popravljati. Pricam na bošček moj, ni nič kudga. Čisti res oči. Sanja, ne jokat, no navadati se možda se tudi kruti ljudje na svetu. Ja, ja, te bomo že zavarvali. Vse si lahko pri nas. Je prav. Ja. No, zdaj si pa zadovoljen. Pa kaj, jaz sem spet, jaz vsega kriv. Ja, no pa. Pa pejte vi. Ti sem hodna. Aj, kaj ste rekle tvoje dva? Jalne, lahko se vselva. In to takoj? Ne mi rečt. Kdaj takoj? Prvi dan po diplomi. A vidiš ti, stare, vsi so isti. Pusti njih. A vam lahko kaj prinesem z kuhne? Sladoled, če ga imajo. Pa dej še zame enega. Odnehaš pa ne, a? O, familija, kako ste kaj? Kako, sva brez očeta, brez sobe. Sobe, sobe. E, Urša, nisem... Ja? Nisem mislil, kako ste kaj, tako resno, ma bolj tako, kako ste kaj, ne? Ja, no, Piero, pol smo pa super, hvala, odlično. No, vidim, da se odnosi v familiji kar izboljšujejo, bravo. Kaj bi lahko nesla dva sladoleda, in sicer za očeta in za Borisa? Veš kaj, Piero, si kar si, ampak ne pretiravati s tem, okej? A imaš pa prav, človek nikoli ne odraste, dokler ne ve, kdaj popustiti. This is the check. Catch. O, sladoled. O, sladoled. No, kako je bilo doma? Joj, ne vpraši. Upam, da ni čokolade, zaradi alergije, če še veš. Nimaš kaj skrbeti. Tako, kakor ga bosta vidva pojedla, ni še čisto nobenemu škodu. Tako, zdaj smo pa spet prijatelji, a ne? Če mi boš pa zdaj le rekel, da sva si čist podobna, ti bom pa do konca zamiril. Midvo? Nikoli. Peta hiša na levi stoji, za sodružino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči. Peta hiša na levi stoji, za sodružino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči.